Spoštovani prijatelji Muzeja Velenje, veseli in zadovoljni smo, da smo vendarle lahko tudi tokrat prispevali k prazničnemu vzdušju. Tukaj, na Grajskem hribu, na Velenjskih ulicah, ob Šoštanjskem glavnem trgu, pa s pomočjo svetovnega spleta tudi pri vas doma. Leto 2020 si bomo vsi zelo dobro zapomnili. Že danes, 1. januarja, novega leta, pa je priložnost, da začnemo ustvarjati takšne trenutke in takšne reči, ki se jih bomo v naslednjih letih z veseljem spominjali. Sodelavke in sodelavci Muzeja Velenje vam želimo, da vas v naslednjih 12 mesecih ves čas spremljata dobro zdravje in dobra volja. Srečno 2021 z Velenjskega gradu. Thank you.